Moja babica je vedno govorila, pol recepta leži v pripomočkih, s katerimi boš kuhal. In prav je imela. Zato uporabljam Just for Chefs, kolekcijo, ki združuje različne materiale v enoten dizajn in vrhunsko tehnologijo. Just for Chefs. Prihodnost je tu za vas. Zbirajte zvezdice zvestobe za 70% popust za posodo Just for Chefs v trgovinah TUS.